Pozdravljeni v oddaji Pregled tedna na ptujski televiziji 5TV. V četrtek 1. septembra se je pričelo novo šolsko leto. Ta dan je naša televizijska ekipa obiskala vse ptujske osnovne šole. Na vseh petih ptujskih osnovnih šolah je bil vesel prvi šolski dan. Po poletnih počitnicah so se otroci vrnili v šolske klopi in na osnovni šoli Breg so pozdravili v šolskem letu 2022-2023 kar lepo število prvošolcev. Pričenjamo novo šolsko leto, v kateri imamo na osnovni šoli Breg trenutno 305 učencev. Od tega v prvih razredih 30 učencev oziroma dva oddelka prvih razredov. Na Breški šoli so za učence od 1. do 3. razreda pripravili posebno srečanje. Enost je to, da smo v tem letu uspeli na participativnim proračunom. Mestne občine Ptuj smo postavili učilnice na prostem, kjer bo tudi otvoritev te učilnice. In pa dobili smo eno gledališko predstavo, smo pripravili za učence 1. do 3. razreda in jih bomo potem glede na časovne možnosti, to tudi ob 13. uri izvedli. V mestni občini Ptuj je daleč največja osnovna šola Ljudski vrt, svojo podružnično šolo nagrajeni. V šolskem letu 2022-2023 bo osnovna šola Ljudski vrt skupaj s podružnico imela 927 učenk in učencev, od tega jih je 185 nagrajeni. V prvi razred pa prihaja 79 prvošolcev na matični šoli in 19 prvošolcev na naši podružnici. Za prvošolce so pripravili tradicionalni program. Pripravili smo jim sprejem za njih, za njihove starše, nekaj osnovnih informacij, seveda se bodo tudi lahko malo posladkali prvi dan in verjamem, da bomo začeli na lep, prijazen način. Na osnovni šoli Olge Meglič bodo imeli skupno v šolskem letu 2022-2023 390 učencev. Med njimi bo tudi veliko prvošolcev. Letos smo sprejeli 40 prvošolcev. Zagotovo je to en čas, njihova prelomnica, eno novo življenjsko obdobje, tako da je to prazničen dan za njih. Prvošolci in starši so se najprej zbrali v telovadnici, nato pa so otroci v spremstvu učiteljev odšli v svoje razrede. Pripravili smo jim eno zgodbico, ki so jo pripravili naši učenci, drugošolci, se pravi sedaj že tretješolci. Na govorilah je tudi gospa županja, potem spregovorili smo tudi o varnosti v cestnem prometu, kar je zelo pomembno. Tukaj sta starše nagovorila gospod Robert Brkič in pa naša rajonska policistka gospa Tamara Toš. Osnovna šola Mladika je doživela v zadnjem obdobju veliko infrastrukturnih sprememb in zaposleni se veselijo novega normalnega šolskega leta. Najprej moram reči, da smo letos tako izjemno veseli, da startamo v normalno šolsko leto brez vseh omejitev. Prvo šolsko je letos pri nas 8.30, torej že prvi dan so jih sprejeli sedmošolci kot tutorji, ki bodo skrbeli do tretjega razreda za njih, da bodo imeli svojega vzornika, na nek način tudi tistega informatora, ki bo popeljal skozi prva tri leta šolanja. In potem imamo nekje prakso, da se na valeti pa v tretjem razredu tudi poslovijo. In potem se 4 leta pripravljajo, da bodo oni tutori. Na Mladiki so imeli sproščen prvi šolski dan. Prvi dan smo namenili predvsem s tem, da se družijo z svojimi starši. Starši so lahko proste. V šoli same pa smo jim pripravili krajši program, seveda tudi eno krajšo igrico. Potem pa čim prej v razrede, da se še tam malo pogostijo, da spoznajo učilnice, spoznajo učitelje. Potem še starše malo v razrede, potem pa čim prej domov, da starši res na veliko užijejo ta prvi šolski dan. Na osnovni šoli dr. Ljudevita Pivka so veselo zakorakali v novo šolsko leto. V letošnjem šolskem letu imamo trenutno dva prvošolčka. Na šoli izvajamo več programov, tako da ta dva prvošolčka sta v nižjem izobrazbenem standardu. Potem imamo tudi nekaj novincev na posebnem programu. Izvajamo pa še vzgojni program in letos s 1.9. začnemo tudi s prilagojenim programom predšolske vzgoje. Tako da tudi otroci s posebnimi potrebami, ti najmanjši od 1. do 6. leta prihajajo pod naše okrilje.
Skupno bodo na šoli imeli 116 učencev, za katere so pripravili skupni prvi šolski dan. Na ta prvi šolski dan se vsi skupaj dobimo v telovadnici, obiskala nas je županja, potem pa za njih je pripravljeno tudi presenečenje. Za prvošolci je nepozaben dan. Prvi šolski dan pomeni za vsakega otroka, ki prihaja v prvi razred, zagotovo eno prelomnico v življenju, tako zanj kot tudi za njegove starše. Spremenijo se neke družinske navade, obveznosti, na drugi strani pa je to dogodek, ki pomeni, da vstopa na pot samostojnosti, da vstopa na pot učenja, kjer bo pridobil mnoga znanja in veščine. In jaz si želim, da bi vsi starši in njihovi otroci razumeli to kot praznik, kot začetek ene lepe ustvarjalne poti, na kateri bodo srečali veliko novih prijateljev. Prvošolce je obiskala županja mestne občine Ptuj Nuška Gajšek, ki jim je ob tej priložnosti poklonila knjigo Ti si moje srce. Marketinški klicaj je dogodek Manager kluba Ptuj, na katerem podjetniki in menedžeri predstavljajo svoje zgodbe o uspehu. Manager Klub Ptuj je pripravil podjetniško konferenco Marketinški klicaj 2022. Podjetniki in menedžeri iz lokalnega okolja ter iz Slovenije so v mestnem kinu Ptuj prisostovali na dveh združenih dogodkih. Ta tradicionalni marketinški klicaj, ki je plod dela člana Manager Kluba Ptuj Tilna Mrgoleta, že petič bo tokrat, ker predstavljamo te štiri uspešne zgodbe letos tudi članom Združenja Manager, ki že četrto leto zapored so prišli na Ptuj, da jim pokažemo v bistvu dogajanje na Ptuju, predstavimo dobre podjetniške zgodbe, pokažemo prostore, kot je mestni kino Ptuj, ker na Ptuju imamo veliko takih lepih prostorov, pokažemo malo kulinarike, festivalsko dogajanje in se v bistvu malo pomrežimo. Tako da letos to prvič v dveh namenih. Tokrat so na marketinškem klicaju sodelovali lastnik podjetja Dorsen Albert Kekec, lastnik podjetja Miros Wood Matjaž Gojčič, lastnik podjetja Grafika Gracer Miran Gracer in lastnik podjetja Kreativ Lab Kreativni laboratorij Tilen Mrgole. Zbrali smo jih zato, ker so to zgodbe, to so lastniki ali pa so lastniki, ki bodo dejansko bolj osebno pripovedovali to zgodbo rasti, razvoja, zakaj so se odločili, kako so se odločili in mislim, da to lahko da največ tudi poslušalcem. Matjaža Gojčiča mnogi poznajo kot uspešnega igralca golfa, ki v zadnjih letih stopa na podjetniško pot. Pred 9 leti sem začel z proizvodnjo karbonskih, visokotehnoloških motoriziranih golvozičkov. Zdaj smo še nadgradili paleto masivnega pohištva, tako dovršenega tehnološko kot tudi dizajnersko z kombinacijo kovine, pa tako da to nekako obsega našo paleto izdelkov, ta dva segmenta, masivno pohištvo in karbonski golf vozički. Podjetje Dorsen je zelo uspešno in je specializirano za montažo transportnih sistemov v avtomatiziranih skladiščih ter logističnih in distribucijskih centrih. 20% na rast letno, ja, to je posledica tudi tega, ker smo še vedno neke vrste start-up podjetje dokaj mlado. Ta rast je mogoče tudi posledica panoge, v kateri smo. To je panoga avtomatizacije. Avtomatizacija povsod v Evropi, po svetu je v vzponu. Mi moramo slediti temu trgu. Verjamem pa, da ta rast se nekje ostave in se podjetje stabilizira in to je tudi verjetno naša prihodnost. Marketinški klicaj se je tokrat odvil v mestnem kinu Ptuj in po uradnem delu je sledilo sproščeno druženje, ogled Ptuja in novega tehnološkega parka. Člani družine Furs so na različne načine vpeti v zgodovino mesta Ptuj. Del zgodovine so predstavili prejšnji petek na otvoritvi razstave in posebnega kataloga. V Firstovi hiši na Ptuju je na otvoritvi razstave s katalogom, ki jo je pripravil zgodovinski arhiv na Ptuju z naslovom Firsti, pet generacij ptujskih meščanov in veletrgovcev z vinom bil najprej uradni del dogodka. Ob glasbenem nastopu so zbrane nagovorili direktorica zgodovinskega arhiva na Ptuju Katja Zupanič, kurator dr. Dejan Zadravec in v imenu družine magister Gerhard Konrad First. Well, I must say I'm very lucky. Because work of 2 years almost is over and I have the feeling that people are interested. Many guests came and I have a good feeling that also the message which we wanted to forward has landed well.
Raziskovanje družine Fürst se je lotil dr. Dejan Zadravec, ki je v zgodovinskem arhivu Ptuje zadolžen za starejše arhivsko gradivo. Družina Fürst je tukaj na Ptuju prisotna že kakšnih skoraj 200 let. Ne? Ustanovitelj tukajšnje družine Ernest I. je semkaj privrandral v začetku, nekje v začetku 19. stoletja kot lektarski oziroma svečarski pomočnik in se nekako poročil z hčerko od takrat najbolj znanega svečarja tukaj. Nekaj časa v solastništvu z njegovo taščo, ker je pač gospod prej umrl, skupaj vozil obrt, nato pa leta 1825 zakorakal na lastno, bom rekel, podjetniško pot in v naslednjih letih, bom rekel, zelo razširil svoje delovanje, no še bolj pa sta ga njegova naslednika, najprej sin Konrad prvi, na to še njegov in slovenski sin Konrad drugi, ki sta dejansko iz tega podjetja naredilo ena največjih trgovskih podjetij, bom rekel, oziroma vele prodaje z vinom v celotni Avstriji-Ogrski. Družina Fürst je poznana po svojem trgovanju z vinom in je skozi zgodovino tudi zelo povezana s Ptujem. Del zgodbe članov družine je v knjigi in na razstavi ujel avtor dr. Dejan Zadravec. Razstava, tako kot knjiga, prikazujeta oziroma popeljeta tistega, ki se ga ogleda ali pa jo prebere v 200 let, bom rekel, različnih tako osebnih, družinskih kot poslovnih zgodb te res nad vse pomembne družine. It is mainly a historical exhibition about the long-term history of my family in this city, and I think this is really a part of the city and the city's history. I think it is rather interesting for young people to learn out of the development and what can happen, especially in terms of peace. And this is a question which is very relevant, as we know, just today. Ob razstavi je nastal tudi dvojezičen katalog na 152 straneh. Gre za obsežen projekt, v katerem je natančno opisana zgodovina družine Fürst. Ta ima pomembno vlogo v zgodovini Ptuja in Fürsti so se tokrat zelo potrudili s celovitim kulturnim dogodkom, katerega so na koncu zaokrožili s koncertom Jazz Tria. Dnevi poezije in vina od leta 2017 prinašajo odprto pismo Evropi. Tega je letos pisala Ču Spato, ki je pismo prebrala na otvoritvenem večeru letošnjega festivala na Ptuju. Pisanje odprtega pisma Evropi je že od začetka velika odgovornost in velika čast. To odgovornost je letos sprejela svetovno znana galicijska pesnica in aktivistka Ču Spato. V pismu, ki ga je prvič javno prebrala na mestni tržnici na Ptuju, se osredotoča na izbruh vojne v Ukrajini. Escribir la carta a Europa cuando Alex me pidió que la escribiese fue una gran responsabilidad desde el principio, pero también es cierto que eso fue en otoño y finalmente en primavera fue cuando comencé a escribir la carta. Entonces es cuando aconteció la guerra de Ucrania y ahí sí que de alguna manera la responsabilidad aumentó muchísimo porque comprendí que el tema central de la carta tenía que ser de alguna manera Ucrania. Un país además al que yo de alguna manera estoy vinculada porque había hecho un viaje con mi traductora al inglés, Erin Moure, para llevar las cenizas de su madre a la actual Ucrania, porque ella había emigrado desde Ucrania a Canadá teniendo 3 años de edad y quería que sus cenizas reposaran en Ucrania. Entonces, la guerra de Ucrania me afecta doblemente, me afecta a nivel personal y también me afecta como ciudadana de la Comunidad Europea y me afecta evidentemente la intervención de la OTAN en Ucrania. De alguna manera sé que estamos en guerra y eso aumentó la responsabilidad de escribir esta carta. Pismo obravnava predvsem vojno v Ukrajini in kako odločitev za vojno vpliva na našo predstavo o demokraciji. Ukrajinsko vprašanje jo globoko prizadeva, ampak hkrati to vprašanje ni le vprašanje tega, kar se bo dogajalo v Ukrajini sami, ampak kako se na to dogajanje odzivajo naše demokracije in kako se pogoji demokracije in pravila demokracije na nek način v naših državah spreminjajo. NATO je v pasivni vojni,
In čust pa, da se zelo kritično sprašuje o tem, ali nas je kdo o tem vprašal ali nas ni. Ne, da bi seveda pri tem postavljali pod dvom, kdo je sami vojni agresor in kdo ni. Vsa odprta pisma Evropi so objavljena na spletni strani www.stihoteka.com in kot posebna publikacija. Osebno jih prejmejo vsi poslanci Evropskega parlamenta ter člani Sveta Evrope in Evropske komisije. Prav tako pa pismo objavijo tudi številni ugledni evropski mediji. Posebno oganko prinaša Gema z Ojdipovo oganko, katero je za našo televizijo v prispevku razkrila kustosinja razstave dr. Aleksandra Nestorovič. V salonu umetnosti na Ptuju na Prešernovi ulici je že dalj časa na ogled stalna razstava Petovijonski panteon. Te so dodali priložnostno vitrino z Gemo z Ojdipovo oganko. Navidezno je to zelo majhna razstava, gre za en predmet, mikropredmet, tako rekoč, ki pa ima neskončno vsebino in ki se navezuje tudi na vse ostale vsebine, ki se tičejo Petovijone in ki jih razstavljamo tukaj v salonu umetnosti na arheološki razstavi. In sicer ta prizor, ki je uprizorjen na tej čisto majčkeni stekleni gemi, prikazuje Ojdipa, ki razvozlava sfingino uganko. Ta, se pravi, v trenutku, ko on razvozla to uganko in to je en taki herojski utrip njegovega življenja. To je bila Ojdipova zgodba, medtem ko je kustosinja razstave dr. Aleksandra Nestorovič razkrila tudi Ojdipovo uganko. Ojdipove uganke, kakor smo pa mi naslovili Gemo, je pa vse tisto, kar mi skušamo povedati o tej gemi, kaj vemo o tem, o tej gemi, ki je nekoč bila ustavljena v pečatni prsten. In pa seveda o tem motivu, odkot izhaja in o tem globljem, simbolnem pomenu samega motiva. Gemo je leta 1990 na panorami našel Ivan Brač. Ja sem raziskoval panoramo 20 let in sem zbral nekje eno antično zbirku, kjer je bila že razstavljena v mestnem stolpu Ptuj. Nekje to bi Ptujčani morali vedeti, nekje je bila je 10 let stalna zbirka nekje kjer je za turiste nekje, bila je zloženka tudi sa opisom zbirke, tako da to ni nič novega. Ovo je pač en segment, nekje moje stalno sudelovanje nekje sa Ljubljanskim muzejom, sa Ptujskim muzejom, strokovnjaki, materijal je vedno dostupen konceptu svih strokovnjakov v Sloveniji, tako je tudi ta gema, nekje pač je del koncepta nekje muzeja, nekje je v principu je to mikro i makrokozmos, nekje to je ena nedokončana univerzalna priča brez konca. Ta mala gema nekje pove nekje o celi zgodovini človeštva do danas. Razstava Ojdipove uganke sodi v sklop prireditev ob mednarodnem letu stekla. Posebno gemo si lahko v salonu umetnosti na Ptuju ogledate do 5. oktobra. Dnevi poezije in vina imajo močan vinski pridih skozi Hude pokušnje. 82. izdajo Hude pokušnje je ujela tudi naša televizijska kamera. Na čudoviti lokaciji pri gostiteljici Branki Bezeljak se je v sklopu festivala Dnevi poezije in vina izpeljala 82. Huda pokušnja. Zgodovina dogodka je dolga in v času festivala so se na Ptuju zgodile 3 nove hude pokušnje. Če jih ne bi tako razmestili, se jih doslej ne bi zvrstilo toliko, kot se jih je. Seveda želimo postaviti v spredje tudi vinarja vendar in njegova vina, vendar ne toliko njegove tehnične podrobnosti oziroma bolj nas zanima njegov pristop, njegovo razumevanje grozdja, teruarja, pokrajine, vina, kako je s svojim delom v vinogradu in v kletu vtisnil svoj ustvarjalni pečat v vino, tako kot ga recimo pesnik ali pisatelj ali prozaist vtisne v svoje delo. Na dogodku je svojo poezijo nastopil izraelski pesnik Eli Eliahu, medtem ko se je Jože Rozman pogovarjal z vinarjem Mitjem Hergo. Mi, torej, ki skrbimo za ta vinski del, naša dolžnost je, da pripeljamo
vinarja, ki zna kaj povedati o teh vinih. Literata pa, kot rečeno, določi beletrina. V času dneva in poezije so to literati pesniki, ki nastopajo na glavnem odru, na glavnih branjih in drugih branjih. Med letom pa so to lahko pesniki, pisatelji ali esejisti, ki so praviloma izdali knjigo pri založbi beletrina. Ja, na takvem dogodku, kot so dneve poezije in vina, nam je bil zelo veliko čas, da lahko sodelujemo. Ta dogodek je res posvečen vinu, je res posvečen emocijam, ki jih tudi vinarji na nek način se svojimi vini rišemo, opišemo in publika, ki jo doživimo na teh dogodkih, je za nas zelo veliko vredna. No? Dobimo tisto pozornost, dobimo to priložnost, da lahko vina v nekem drugem ambijentu, malo drugačnem okolju predstavimo in da se zares za njih zavemo tisti primeren čas. Vinar Mitja Herga je obiskovalcem predstavil paleto svojih vin. Mi smo izkoristili ta dogodek, da predstavimo našo novo blagovno znamko, blagovno znamko Herga. Hkrati bomo predstavljali tudi vina naše druge blagovne znamke, to bo en modri pino iz linije Vina Koplin. Pogovor z vinarjem, degustacija vin in pesniško branje je prinesla 82. huda pokušnja. Ta je privabila na Ptuju veliko obiskovalcev in želja organizatorjev dogodka je, da v prihodnosti pridejo do številke 100, kar pomeni, da bodo oktobra ali novembra leta 2024 izpeljali 100. hudo pokušnjo. V nedeljo se je zaključil letošnji projekt Kino brez stropa. Tega so zaznamovali odlični filmi in dober obisk gledalcev. Mestni Kino Ptuj nas je tudi to poletje ob petkih, sobotah in nedeljah razvajal s filmskimi projekcijami na prostem v sklopu projekta Kino brez stropa. Nabrali smo 2274 gledalcev, to je trikrat več kot v lanskem letu, ki je bilo še nekoliko zaznamovano s korono, tako da se gledalci vračajo in mi smo veseli. Skupno je bilo to poletje na sporedu 17 filmov na 33 projekcijah. Filmi so bili takšni, da je bilo za vsakogar nekaj. Na sporedu je bilo vse od največjih trenutnih hollywoodskih uspešnic, kot je film Top Gun Maverick in tudi biografska drama Elvis, pa tudi do filmov iz različnih držav, art filmov, tudi zahtevnejših filmov in nagrajencev različnih festivalov, tako da je vsakdo lahko našel kaj zase. Seveda pa je letni kino vedno tisti, ki pritegne večje število obiskovalcev, ker je pač ogled filma pod zvezdami posebno doživetje. Letošnja 13. edicija filmskega projekta je bila drugo leto zapored umeščena na dvorišče za mestnim kinom Ptuj. To prizorišče, dvorišče za mestnim kinom Ptuj je najbolj priročno. Gledalci se lahko odpravijo v kino in tudi, če naprimer začne na sredini filma deževati, se preprosto preselijo v kinodvorano. Vsekakor pa imamo za prihodnost v načrtu še druga prizorišča, tako kot smo v letošnjem poletju Top Gun naprimer predvajali na letališču v Moškanjcih, tako bomo tudi v prihodnje glede na vsebino filmov iskali zanje najboljša prizorišča na Ptuju in v okolici. Ob uspešno izpeljanem projektu Kino brez stropa iz mestnega kina Ptuj prihaja še ena pozitivna novica. Vodja kina Nina Milošič je namreč v sredini meseca avgusta bila v konkurenci Janje Garnbret in Tima Gajzerja izglasovana za ime tedna na Valu 202. Presenetljivo je, da so ljudje izglasovali poleg dveh takih športnih junakov ime z področja kulture. Mislim, da so bila na delu malo tudi čustva v zvezi, pač neka nostalgija ali pa ljubezen do kina. Spremljali ste pregled tedna, ki smo ga za vas pripravili na ptujski televiziji 5TV. Do prihodnje informativne oddaje vas lepo pozdravljamo.